Zelo sem vesel, da sem postavljen pred ta izziv in ga z veseljem sprejmem, da vam predstavim knjigo, Ivankino drugo knjigo, ki je pomembna ne samo potem, da je njena druga knjiga, ampak da je to pravzaprav tisto, kar dočakajo pisci literarnih delov v svojem kasnejšem obdobju. Namreč nekakšno izbrano oziroma zbrano delo, ne? Namreč ta knjiga to je. Jaz Ivankin pesniški razvoj spremljam že dobro desetletje, odkar se je včlanila v naš šentjurski literarni klub, katerega zaslužna članica je. In tako smo postali tudi prijatelja, prijateljica mi je, jaz pa tudi ne prijatelj. Mnogo sodelujemo, se posvetujemo. Imam tudi čas, da sem ji nekako bil neke sorte mentor. Tako, da sem kar ponosen, da je prišla do te točke, ko je izdaja to knjigo. Jaz eno začetek, skratka izdajo neke knjige, doživljam kot splavitev nove ladje. No, tukaj sicer primera je najčudna, ker se vprašam, ampak tudi gre za neko splavitev, neke mentalne entitete, namreč pesmi med ljudi. Ne? Kot sem že rekel, je to druga njena knjiga. Sprvo nas je presenetila pred lanskim in sicer to ni bilo v glavnem neko pesniško ali kaj delo, ampak delo domoznanskega značaja, ki ga je napisala kot nek svoj odgovor na klic v sebi na dolg planini, ki ga čuti do nje. Knjiga je bila lepo sprejeta in želim, da bi tudi ta bila tako sprejeta. Pri tej zbirki ne gre za pesniško zbirko v običajnem smislu besede, ampak za izbor antologijo Ivankinga dolgoletnega, namreč to je recimo na 40-letnega pesniškega ustvarjena, dejansko pa je izbor iz zadnje tretjine tega obdobja. To se pravi obdobje, ko je pesničen naravni razvoj prerasel fazo začetništva, vajenstva in se prevesil v iskanje lastne pesniške identitete, skratka v stanje, ko bralci samih pesmi ve, da gre za konkretnega avtorja, v tem primeru za Ivanko Vdučevo. Dobršen del, skoraj polovico teh pesmi je bil že objavljen. Pretežno v dosedanjih 11 številkah zbornika del literatov šentjurske občine z besedami, nekatere druge, nekatere celo v prvi avtoričini knjigi. Vendar moram poudariti, da so vse te pesmi ponovno pregledane, preurejene, prenovljene, izpopolnjene, dodelane, spremenjene vsaj v detaljih, neredko pa postavljene v povsem novi verziji. Spremembe tudi zadevajo naslove pesmi. Izboljšave gredo v smer tako vsebine kot oblike pesmi, nadalje dolžine razdelitve verzov, ritma, tekočnosti in še česa. Takšni posegi so bili potrebni, ker pač gre za antologijo, se pravi zbor. Precej raznolika vsebina pesmi je zahtevala njihovo smiselno razvrstitev. Zaradi preglednosti objavljenega gradiva in njegove bralne uporabnosti sem kot urednik pesmi razvrstil po njihovi vsebini oziroma tematike in sicer v 7 sklopov. Pričemer seveda ne gre za cikle. Moram povdariti, da seveda vsi ti sklopi pesniško niso enako intenzivni. Vsekakor pa navzgor odstopajo zlasti prvi trije, odnosno štirje.
s tem nisem rekel, da, da so pa ostali sloh. Prvi cikl je zlasti tako, da zasluži kako dovolj, kot pravno. Vsekakor knjigi najdemo kakih 10 do 20 po svojem lirskem naboju močnih, skratka uspelih pesmi, za katere verjamem, da bodo preživele. Nekatere od njih so meni zelo ljube in mi kar pomenijo nekako odkritje. Kaj je tisto, s čemer nas odločila nagovarja v svojih navidez preprostih, praviloma otroško odkritih stihih? Prvenstveno iskreno, nepotvorjeno čustvo, položene z ljubeznijo, napolnjeno tematiziranje kozjanske zemlje, kozjanskih krajev in kozjancev, kmečkega stanu in kmečkega dela, neoskrunjene narave in sožitja z njo. To čustvo je izrekano s preprosto, čisto in kleno besedo, ki prihaja iz srca in si išče pot do srca. To pesništvo je v svojem bistvu pravo Gregorčičevsko skrpljenje lastne srčne krvi, saj prihaja iz globin osebnosti. Svoj notranji svet kot odraz sveta, v katerem živi in katerega del je, upesnuje pesnica v vsakomor umljivi pesniški obliki, ki pa je kljub temu velikokrat mnogo pomenska in simbolična, celo alegorična. Spomnimo se samo pravkar poslušali pesmi Mrkranka pa Sejavka, ki jo boste še čuli. V njenih včasih besedno precej skopih stihih je tudi med vrsticam moč odkriti globoke pomene ter izjemno, subtilno in nijansirano globoko zavedanje in doživljanje tragičnosti, paradoksalnosti in dvojnosti sveta. Poezija Udučeve je v svojih najuspešnejših dosežkih način samopodarjanja samo ljudem in neutrudno kopanje za skrivnostjo vsega bivajočega ter v končni konsekvenci za odgovorom na vprašanje, kaj stoji za tem, kar dojemamo s čuti. Sicer pa je glavno obeležje lirskega subjekta Udučeve značilna ženska intuitivnost, se pravi stanje, ko um umeva, a srce razume in ko se ne zaletava s vprašanji brez odgovora. Tako ta subjekt v njenem pesmenju ni v sebi razklana ter svetu in sebe odtujena kreatura brez prave identitete, ampak ostaja v svojem bistvu zdrav in celosten, prizemljen, zakoreninen v svoje bivansko okolje, na drugi strani pa v nadčasovno stalnico, kjer med človeškim in božjim vlada ta harmonija in stalna komunikacija. To je lirika, kljub pogostemu kontrastiranju svetlih in temnih strani življenja, potrjuje in slavi življenje, zdravje, vitalizem, ponižnost, prijaznost s svetom in ljudmi, zdravo, preprostost in prikupno prostodušnost, da nas ne zamori, ampak pomiri in uravnoteži. Mogoče kakšna beseda o oblikovni plati, ta sicer ne sodi med močne strani Udučeve, oblikovna je pesnica eklektična in alterira med prostim verzom in stalnim metrumom ter med rimami in odsotnostjo rim. Vendar vse skup v en tak almagam zameša, da je zelo užiten in se pravim, te pesmi se da razumeti in jim slediti.